Živjo, moje ime je Tina, dobrodošli v mojem studiu Od glave do pet. Pred nami je Silvestrovo. Kaj boste oblekle za najdaljšo noč v letu? Letos je verjetno vse skupaj malo drugače, a ne, ker bomo drugače praznovali v ozkem krogu, družinskem krogu, intimnem krogu. Mogoče se vam zdi zelo brez zveze, zakaj bi se nekaj urejale, če boste same ali pa samo s partnerjem ali pa samo z družino doma. Meni se zdi pa važno, da se vse uredimo, zato ker čim se urediš, imaš čist drugačen občutek in bo mogoče tudi to ratil en lep večer. Tako da sem malo pobrskala po načelu Shop Your Closet po svoji omari, zbrala najbolj zlate stvari, kar jih premorem in bom pokazala ene par predlogov takih, kako bi rekla, silvestrskih novoletnih outfitov. Mogoče, da vam dam kakšno idejo, če se tudi pri vas kaj podobnega skriva, malo bleščičastega, malo zlatega, malo srebrnega, zato, da si mogoče ta večer tudi polepšate, pa da vam načrtovanje malo izpolni, bi rekla, te dni s pričakovanjem. Tako da tole, kar vam zdaj oblečeno, je krži tudi en predlog, a ne? Oblečene imam kavbojke in pa eno tako bluzico, ki ima not malo takih zlatih detajlov. Se bom približala, da boste videli. Torej, če ste bolj kavbojkasta punca, punca za kavbojke, potem lahko pač zberete svoj najljubši par kavbojk, tiste, v katerih se pač dobro počutite. In zraven dodate neko bluzico, majčko, malo poseben topek, lahko asimetričen, bolj zrezan, malo bolj odpeto ali kakorkoli. In bo to ena taka zanimiva silvestrska, pa zelo sproščena, zelo relaxed varianta. No, pa poglejmo naslednji outfit. Moj naslednji predlog silvestrskega outfita je ponovno zelo preprost, nič overdressed. Oblekla sem čist navadno, v bistvu poletno majico s kratkimi rokavi. Zraven sem pa dodala tako malo bolj posebno bleščičasto kikljico in črne žabe in čeveljčke. Zdaj, seveda, mogoče nima, mislim, seveda nimate doma identične kikle, mogoče imate kaj drugega v tem stilu, kaj, kar se malo posveti, kakšno zanimivo plesirano kikljico, morda imate kakšno tilasto krilo, morda imate nekaj, kar se sploh ne sveti, ampak je sicer tako kaj posebnega, tako da lahko v bistvu, če pa nočete zgledati preveč urejeno, se počutiti, kada greste v Cankarjev dom, ker boste samo doma na kavču. Pač zraven neke malo bolj elegantne kikeljce lahko dodaš samo navadno majčko, t-shirt, puloverček in si v bistvu hkrati zelo novoletna in hkrati zelo primerna za hashtag ostani doma. Pa manj je več, a ne, bolj, ki se svetimo, bolj moramo biti previdni tudi z nakitom. Jaz mislim, da pri zelo velik svetlečih stvarih je bolj, če je nakita čim manj. Tako da jaz sem tukaj dodala samo ene takele svetleče zlate uhančke in se mi zdi, da je to popolnoma dovolj. Evo, outfit številka 3 ima v bistvu podobno logiko, kot kar prejšnji, samo da je zadeva obrnjena. Torej, tokrat sem oblekla eno dost navadno kikeljco, je pa zgornji del malo bolj poseben. Tak zlat svetleč iz tazga žakarja, ta zadeva je že zelo stara, ampak jo bolj redko oblečem. Hotla sem reči, zdaj si mogoče razbijate glavo, kje naj zdaj to kupam, jaz tega nimam doma. Vsaka ženska ima doma kakšen poseben kos, recimo, da je to del vaše poletne garderobe, da to ponovatno ustanovim polet, ko greste zvečer ven na pijačko ali pa na morju, ali pa da imate to, da imate nek outfit, ki ga šparate za kake rojstne dneve, birme, poroke in tako naprej. Zakaj ne bi pa za novo leto oblekle nekaj tazga, kar imate sicer za neke posebne priložnosti? Naredite si iz te novoletne zabave, tudi če boste same doma v ozkem krogu, eno tako posebno priložnost, da se boste po dolgem času mogoče malo uredile, zrihtale in dobro počutile, a ne? Pa mogoče beseda še v čevljih, zdaj ne vem, meni osebno ne paše doma skakljati v petkah, zato lahko pač obujete čist navadne balerinkice za doma, da ne boste glih, a ne, v zlati obleki, pa pa v copatih zraven, ker se mogoče človek malo trapast počuti. Torej, jaz imam v ta namen prav ene take balerinke, ki so samo za noter, takole za po studiju ali pa za, če imamo kakšno tako žurkico, a ne, in se pravi čiste, udobne kot copati in hkrati, se pravim, lepše zgledajo, kot da bi imela obute copate, a ne, gotovo. Evo. Gremo pogledati še zadnji outfit. Evo, pa še zadnji outfit, ta je pa res silvestrski, ta je pa res praznični, zlata obleka, cela bleščičasta, na hrbtu izrezana, ampak ker bomo noter na toplem, se nam ni treba bati, da bi nas zebali, a ne punce?
Tako da najdete v omari najlepšo, najbolj luškano, najbolj odpičeno, najbolj posebno, najbolj over the top obleko, kar jo imate, pa si jo oblečete. Pa ne zato, ker je nov let, ampak zato, ker je za nami eno bedno, turobno, žalobno leto. Mislim, da se vsi strinjamo. Marsikaj groznega in hudega in bedenga se nam je vsem zgodilo. Seveda so bile tudi lepe stvari, ampak mislim, da si bomo 2020 vsi zapomnili po koroni in po vsem, kar smo mogli zaradi tega pač prenašati. Tako da bi vam rekla, lejte, v življenju je tako, da si mora človek sam narediti lepo. Sam se mora mal počastiti, sam se mora mal prvoščati, sam si mora zdeti seb kar v redu, zato da se bolj dobro počuti. Če si ne bomo me naredile dobrega praznovanja novega leta, nam ga ben drug ne bo naredil. Ne? In isto velja po moje za leto, ki je pred nami, za 2021. Naredimo si ga same tako, da nam bo pisano na kožo. Ja, na zunanje okoliščine žal nimamo nobenega vpliva, ampak na to, kako se počutimo, kako smo zadovoljne same sabo, kakšne odnose imamo z našimi najbližjimi, predvsem kakšen odnos imamo same sabo, to pa mislim, da imamo vse niti v svojih rokah. Tako da jaz vam želim eno zdravo, mirno leto, svobodno leto. Upam, da bo to leto mnogih doživeti, tudi tistih, ki jih v 2020 smo mogli spustiti. Seveda, to je moj zadnji video v tem letu, v naslednjem, kar bo že čez par dni, se pa spet vidimo. Do takrat pa takole čin čin in srečno novo leto. Pa hvala za vse vaše oglede in za zvestobo. Na zdravje!